za tamo. Hvala lepa, Matic. Hvala. Slovenija pa ima od minulega vikenda že dva nova šampiona. In sicer v igranju na diatonično harmoniko. Anže Krevh je svetovni prvak, Danaja Grebenc pa svetovna mladinska prvakinja. Slovenca sta na prvenstvu v Avstriji premagala vso konkurenco v obeh starostnih skupinah. Odlično pa so se odrezali tudi ostali naši harmonikari. In v čem je skrivnost takšnega uspeha? Jana Ujčič. Tako se sliši diatonična harmonika izpod prstov svetovnega prvaka med odraslimi, 18-letnega Anžeta Krevha iz Ribnice na Pokorju. Mojstrica je tudi svetovna mladinska prvakinja, 13-letna Danaja Grebenc iz Dravograda. Na svetovnem prvenstvu v Avstriji sta pometla s konkurenco. Ja, konkurenca je bila še kar huda. Predvsem nisem si mislila, da bi lahko zmagala. Da na tekmovanjih lahko pokažem, kaj sem se naučila in pač tudi koliko mi harmonika pomeni. Za Anžeta Krevha je to že drugi naslov svetovnega prvaka. Zmagal sem že leta 2017 med mladinci, tako kot je letos Danaja. Letos pa sem še zmagal med odraslo skupino in postal absolutni svetovni prvak. In kaj je skrivnost takšnega uspeha? Ja, veliko vloženega truda, treniranje, volja, nekaj pa je tudi talenta. Mentor Anžeta je Manuel Šavron, mentor Danaje pa Klemen Rušer. Kar dva svetovna prvaka je izjemen uspeh. Sta v obeh skupinah in mladinski in odrasli zmagana Slovenca. Na to smo zelo ponosni tudi kot Zveza diatonične harmonike Slovenije, ki smo v Avstrijo poslali kar 17 Slovencov, kar je tudi rekord. In tudi drugi Slovenci so se v hudi konkurenci najboljših harmonikarjev iz različnih držav odlično odrezali.